špice. Ni špice. Ni špice. No, so začeli. Nova epizoda podcasta, ki se posluša NAG, podcasta Opozovalnica. Anže, kaj počneva danes in zakaj je ta epizoda malce drugačna od ostalih? Zakaj bo malce Všeč mi je ta malce drugačna. Ja, najprej se ti upraviči v prihodnosti, zakaj je to šlo ven. Okay. Ja. To je šlo ven zaradi tega, ker sem, kot vsi veste, uslužbenec javne uprave in imam 5 otrok, vsi so zboleli, zbolel sem tudi jaz. Zatorej, žena je pa itak na smrtni postelji. Že kar nekaj mesecev, tako da zdaj moram skrbeti za ženo, za 5 otrok in za svoje zdravje. Vse na mojih plečih. Hvala Bogu, da sem se v javni upravi, da me država drži na ramenih. Na ramenih velikanov, kot je rekel nam dobro znani Isaac Newton, največji znanstvenik v zgodovini človeštva. Že, ti si zdrav in zaradi mene danes snemava tole epizodo, ki je bila posneta na zalogo in v bunkerju do danes, ko je bilo potrebno poseči po njej. Ko sva razbila steklo. Zaradi moje bolezni. Tako, če tole poslušate, je to zato, ker je Jure zbolel in so rekli, da bo imela nekaj na lagerju, da lahko da ven, ker drugače pa tam je zelo stresno, ko čakam, da se pozdravi in morava najti pol termin. In ker sva zelo, kako bi rekel, pozorna do ljudi, ki so naročniki, da se pravi, satelitke. Ne do grifterjev. Za grifterje nam je vse in to mora vedno povedati. Če je nova, kaj me briga, če ti poslušaš ali ne, če ne plačuješ. Mi nismo prijatelja. Okay. Ampak dobro, to itak ne poslušajo. Če bi se zdaj pogovarjal, če bi bila to redna epizoda, pa bi rekel, ti, ki to poslušaš in ne plačuješ, mi da nismo prijatelja. Šel bi celo tako daleč, pa rekel, mi smo sovražnika. Jaz sem sovražnika. V glavu, danes čist vnaprej pove, to bo malo krajša zadeva. Ampak to, da ni brez, da je fit v opazovalnici. Da živi. Da zvonček naredi cingl. Ja, tako delujejo podcasti. Jaz nisem naročen na noben podcast. Moram pa reči, da kar popizdevam nad aplikacijo podcast od Apple. Slaba je. To je pa res slaba aplikacija. Overcast začne uporabljati. Overcast sem pa inštaliral, mi pa ne najde stvari, ki jih iščem. Oziroma tako nič mi ne najde. Bizarno. Zdaj, kaj ti iščeš? Tim Modlin. Kaj? Tim Modlin, Sean Carroll, Kip Thorne, Leonard Susskind, David Albert. Ok. Bo kakšna ženska med temi? Ne. Okay. Ne, zakaj? Vprašam. Ni astrofizikov, ki bi te zanimali. Katie Mack, recimo. Ne, sem pa poslušal pred kratkim, nekaj časa nazaj imel Sean Carroll intervju z eno. Mislim, da je nekega mehiškega ali perujskega porekla astrofizičarka, ki je neki specializantka za gravitacijo. Tak dialekt ima grozen, za poslušati tako grozno, tudi stvari, ki jih govori, so grozne, ampak se jo jemlje resno. No, to je bila na redkih žensk, ki je bila na tem. No, sili se Sabina Hosenfesler-Štadler, sem tistega ne moreš, če si zdrav poslušati, ne, tiste ženske, tiste histerične, zmešane, nore ženske. Ne. Dobro, Anže. Super, jaz sem te kar puste govoriti. Se sem zaključil. Okay, plan danes je, jaz sem Geminiju, ne ChatGPT-ju. Ali Groku? Grok je najboljši. To so že vse govorila. Bog ve, kdaj bo šlo to van, ampak ljudje so slišali tvoje kontroverzno in napačno mnenje o Groku. Jaz sem mu rekel, naj naredi zahteven kviz o Wolfgangu Amadeusu Wolfgangu. Kaj sem jaz rekel? Rekel si Wolfgangu. Nisem Wolfgangu rekel. Mal je manjkal, pa bi rekel Wolframu. Ne, to vem, da ne. Ok, Wolfgang Amadeus Mozart, kviz, in prvo sem rekel, naredi zahteven kviz. Drugače me je bilo ime.
Komu? To je okrajšano ime. Takrat so imeli ljudje več imen. No, kako je? Johannes Christosmus, Wolfgangus, Teofilus, Mozart. Amadeus je polatinjeno Teofilus, ker je bil pač bogoljub. Kakor se tole prevede? Christosmus, Johannes je njegovo krstno ime. Janez torej. Ja. Janez Mozart. Pač včasih pol zbereš določena imena, ki jih boš uporabljal. Kaj bi bil pa tvoj stage name, če bi šel po tej poti glasbena šola, pa to, ne, da bi ratel dejanski komponist, uspešen? A bi bil kar Jure Godler? Ni več dejanskih komponistov. Okay. Časi so se spremenili. DJ, praviš? Ne bi bil DJ. DJ Godler? Ne, jaz sem imel Godler. Sam Godler? Ja, to je. Godler je bilo. Eni rabijo veliko pompa okrog imena. Jaz sem zadovoljen z Godler. Ampak ni zdaj moderno, da ga internacionaliziraš. Jezus, princ. Veš kaj bi? Godler, da je Goodler. Ne. Jaz imam že God v imenu. Ja. Lahko bi pa sam tako, kot vedno. God, velike tiskane, ne, ler, male tiskane. Kaj kot vedno? Kje pa imam to kot vedno? Je tako, ker se vedno napiše God, ler. A si nisi še tega videl? Jaz sem že videl tebe tako napisanega na netu. Kje? V komentarjih. God, ler. What? Ja, veš, ti še sam ne veš za svoje fene. Ki te tako res napišejo v komentarjih. Presežem, da ne. Jaz sem to nekje videl, ne vem kje. God z veliko. Ja, ler znala. Ja. Kar je znak spoštovanja. I guess. Čeprav to so zebanti navadni, ko se reče trolerji. Trolerji. Ne, a se reče. A veš, kako se je rekel prvi valuti slovenski? Tolar. Ne, najprej so bili boni. Kolega. Boni, ja, to je res. Boni so bili pa trolerji. Zelo lični. A? Lični boni. Ne, boni, tolerji so bili lepi. Oziroma trolerji. Tolerji so bili lepi. Ja. Barvasti taki. Ja. Barvasti. Mislim, taka barvasta. Lep denar smo imeli, ta star. To je Luco, ne? Mislim, da je, a ni. Ta oblikovalec je tolerij. Ne vem, kdo je to. Lep denar je bil, legit denar je bil. Barvast denar. Mislim, zgleda tako kot Pokemon kartice. V glavnem, jaz sem mu rekel, ne naredi zahteven. Da naredi 10 vprašanj, ABC, zahteven kviz o Mozartu. Ja. In ta prvega, ki ga je naredil, sem jaz, ta prvi 2 vprašanja videl in sem rekel, naj bo bolj zahteven. Zdaj pa, a bo res bolj zahteven, ne vem. To si iskreno, je mislil, dobro, zdaj lahko to povem. Ja. To sva planirala, ne? Ja. Kaj bova naredila. Ja. In sem jaz, ko sva se zmenila, na katero temo boš ti naredil kviz, ja. In na katero temo bom jaz naredil kviz za eno prihodnjih epizod, ja. Sem šel jaz tudi na Gemini-ja. Ja. Enega od teh sem šel in sem naredi kviz o Mozartu, na isti način, po moj prompt sem verjetno drugačen napisal, ampak napisal sem najbolj izredno tehnično, zahtevno in na najbolj advanced nivoju. Ja. In je nonsens vprašanja dal tako mestoma, tu pa tam je bilo kakšno vprašanje, ki ni imelo nobenega smisla. Razumem, bo videla, kaj bo zdaj? Kako bo zdaj to izpadlo? Glasbeno-tehnično vprašanje je bilo, ampak je bilo na ta način napisano, spraševal me je po nečem, kar ni definirano, oziroma je bilo tako očitno, da nima nobenega, da ni imel nobenega smisla. Zato me prav zanima, kaj je pripravil tvoj Gemini. Ti uporabljaš Gemini. Ja. To je Google, ne? Ja. Ampak Google to zdaj že uporablja, če ti napišeš v iskalnik, ti da odgovor. Ja, ne? Pa ne čist, tako skušajo, ampak ni čist tako. No. Ja, tako, ker prvi zadetek ti... Ja, ti se AI overview se reče. Pred kratkim sem zdaj, ker sem se začel ukvarjati z radijsko astronomijo in me je zanimal en umestnik za... Kaj se smeješ? Sploh nam vprašal, ja. Ja. Kaj pa iščeš nezemljane? Poslušaj, ne veš, kaj je radijska astronomija. Ne. To je za spektre vodika, za Jupiterove lune, za sončeve. Ja, no to, kakšne nezemljane? No, mogoče pa glih ti najdu kakšen signal. Nezemljanov ni. Controversial. Kakšne nezemljane? Controversial. Wrong podcast, man. Wrong podcast. Kaj je bila pa pol angleška kraljica?
Če ne. Kuščar je bila. Nekaj kuščar. Ne, ni bila Kuščar. Lizard people so, ne? Razumeš, to niso to kuščari, ampak so ljudje kuščari. Ljudje kuščari. Wow, ista šala, isti refleks. Slovo. Ja, in mi je zelo lepo napisal. Sem vprašanje, sem rekel, to pa to me zanima, ne vem kako, nadomestnik ali nek stabilizator namestnik. To mi je vse povedal. Google, oziroma Google v obliki odgovora AI-ja. Ja. V Google iskalniku. Ja. Ker ta umetno inteligenco je za uporabne stvari, oziroma za stvari, ki jih moram res nujno rešiti in rešiti prav, ne uporabljam. Jaz ne. Samo za zajbancijo ko sva pri zajbanci, začel bom s kvizom. Pa kam se ti pa to mudi? Že 10 minut. A ne boš špice spustil? Ne bom, ni špice, kle. Jaz hočem iti v tole, ajde. Dej, prosim te, spust, opozovalnico poslušam Naga, vsaj zaradi vzdušja. Kelega, tako je začel poslušati. Opazovalnica poslušam Naga. Hvala. Okay. No, Huhlovo. Ajde, dej, dalje. Katero je bilo prvo odrsko delo Wolfganga Amadeusa Mozarta dokončano leta 1767? A. Jaz to bral. Apollo et Hyacinthus. Hyacinthus. A sem prav rekel? Apollo in Hyacinthus. Die Schuldigkeit des ersten Gebotes. C. Bastian und Bastien. To je zagavano vprašanje, ker to je nastalo v istem času. Odrsko delo. Imam pol tudi, pokaži na mig, lahko ti dam. Ne rabiš. Ne rabim, ok. Znam vsa delo, lahko ti uverturo zaigram. To je... To je uvertura od Apollo in Hyacinthus. A to je odgovor, to je? Ne, to je odgovor od Bastien in Bastienjev, to uvertura so pričali. Okay. Kaj je tvoj odgovor? Apollo, Schuldigkeit, Bastien. Schuldigkeit des ersten Gebotes, to je bila ena spevo igra, ki je Mozart napisal prvo dejanje in mislim, da ni bila prva. Okay. Bastien in Bastien, jaz mislim, da je bil Apollo in Hyacinthus je bil prva opera, ki je Mozart napisal. Jaz sem prvo odrsko delo, ne? Zdaj ne vem, a veš. Pismo. Ne? Ja, rekel si zahteven. Odrsko delo. A ti da povem namig? Povej namig. Okay. To delo je bil duhovni oratorij, napisan v nemščini, ko je bil Mozart še otrok. Die Schuldigkeit des ersten Gebotes je pravilen odgovor. Ampak to vprašanje, mislim, odrsko delo. Oratorij ni odrsko delo. Ja, ne, lej. To je napaka. Oratorij je koncertno delo. Odrski deli sta dve tukaj, Apollo in Hyacinthus in Bastien in Bastiena. In to sta operi. Die Schuldigkeit des ersten Gebotes je oratorij. Ok, ampak zdaj ti dam B kot zadnji odgovor. Ne? Absolutno zadnji odgovor. Tako je! Ja. Die Schuldigkeit des ersten Gebotes, K.35, je eno izmed prvih Mozartovih odrskih del, oratorij, ki ga je napisal pri 11 letih. Okay. Naprej. Ja, on ni imel TikToka, veš. Okay. Katera od naslednjih oper, serija, Oper serije. Ja. Opera serija. Ja. Katera opera je serija? Zaznamovala Mozartov preboj v operni svet. Svojo orkestrsko kompleksnostjo in dramatično globino napisana leta 1781. A. Lucio Silla. Lucio Silla. B. Idomeneo. Hvala. C. La Clemenza di Tito. B je pravilno odgovor. Idomeneo, to je krasna opera. To je v bistvu en take sorte Gesamtwerk in tudi danes ne izvaja več tako, kot se je takrat, ker po tej operi je sledil še balet. Si predstavljaš, sediš 3 ure v operi, pa je pa še balet na koncu. To je odlična zgodba. Enkrat smo govorili o tem. O čem pa? Zgodba je taka. To je za kino. Ne smej se, to je opera, to je za kino. Yeah. Idomeneo. Yeah. Se z vojne vrača, se bojuje in zmaga proti Trojancem, kje so se pač v tistih časih grških se to dogaja. In oni se vračajo nazaj z ladjo po morju
in prije nevihta. Kaj bo ta move? Ja, ladja si nakazal. Vračajo se domov. Okay, ladja, ne? In nevihta je tako močna, da ladjo obrne, jih vrže dol, voščaki pomrejo in Domenejo reče, Zeus. In prije Zeus, pač to je... Zeus, tako si Zeusa poklical. Zeus, klele zdaj. I have a complaint, sir. Ladjo si mi. I have a complaint. Ladjo si mi zjebo, ne, to je zdaj. Zdaj pa prosim, jaz bi rad preživel to, ne, če sem že vojno zmagal. Prav Zeus prav, lahko priješ domov, boš preživel, ampak moraš žrtvovati ta prvo osebo, ki jo srečaš na kopnem, zame. Ubita. To je pa kar grozen. Ja. In on naplavi, čužu, in na obali se glih sprehaja sin njegov. Stari, ne mi reči, da nisi zdaj še kocineti po koncu. Ja, grozen. To je bilo izvedeno na karnevalu v Münchnu prvič. Ja, pa že vem, da imaš prav, ker sem na mig sem odprl. Ja, to je tako, bom rekel, kdor še ne pozna Mozarta in kdor bi se rad izobrazil na tem področju. Idomeneo, ne, to je res, ampak zelo skoncentrirano, pa pozorno, to je namig za vsako opero, da je treba pozorno prebrati vsebino in sproti spremljati vse, imam klopljeno, in sproti brati vse recitative, ker to je v italijanščini opera. Opera serija, resna opera. Tako je, Kehl 366. 366, ja. Je opera serija, ki jo je Mozart napisal za München in predstavlja prelomnico v njegovi operni karieri s kompleksnimi arijami in zbori. Ja, on je takrat si kar ime naredil s to opero, ker je res njegova prva večja, huda opera. Tretje vprašanje. To hitro vedel najbrž. Ja. Katera je Kehlova številka za Mozartovo simfonijo številka 41 v C-duru Jupiter? 551. Kehl 551. Tako je. Dalje. Četrto vprašanje. Kateri izmed naslednjih motetov je bil napisan v zadnjem letu Mozartovega življenja? Ave verum corpus. Nekaj mesecev. To ni težko. To je lahko vprašanje. To ve glavnina najnih poslušalk. To delo je znano, ne ve noben tega. Je znano po svoji umirjeni lepoti in je pogosto izvajano v cerkvenih kontekstih kljub svoji kratkosti. Evo ga, igra. Ne slušalk nijem gor, ne slišim kaj igra. Ajde, to mi pusto not. Ne, pusti tega not. Bom. Poznaš to? Ja. No, to je Ave verum corpus. Da vidim, če imaš prav. Tako je. Ne. Kaj? Je kratek, izjemno globok motet, ki ga je Mozart mislil nekaj pred svojo smrtjo in bil namenjen za praznik Corpus Christi. Peto vprašanje, na polovici sva. Za katero cesarsko priložnost v Pragi je bila naročena in premierno izvedena opera La Clemenza di Tito? To je pa že teže vprašanje. Kronanje Leopolda, drugega ni? A ti povem ABC? Dej ABC. Poroka Franca II. In Marije Terezije Sicilske. Franc II. Je bil upokojen takrat. Kronanje Leopolda II. Za češkega kralja. Odprtje novega dvoranskega gledališča na Dunaju. Odprtje novega bazena, kompleksa bazena. Tako je, La Clemenza di Tito. Je bila naročena in premierno izvedena v Pragi ob kronanju Leopolda II. To mi je že všeč. Ja. To je že lušno vprašanje. Seksi. Zdaj pa mislim, da gre druga polovica, da je težje. To pa teži, ne? Številka 6. Katero Mozartovo delo združuje violino in violo? Simfonija koncertante. V S-duru, Kehl 364. Ne vidim tega med... Ta mislim, da je neumen. Instrumenta v obliki simfonije. Koncerta za dva klavirja. Ja. Kako?
Se tudi pravim, tukaj pa vidiš te LLM, kakšna neumnost. Pazi te tri možne odgovore. Koncertna simfonija za 2 klavirja, koncertna simfonija za violino in violo. Ja. Ja. Za flauto, obo, klarinet in fagot. Razumeš, kakšno je glupo vprašanje? Ja. Katastrofa. Okay. Pač se niti vprašanje nima smisla. Ja, nima smisla. Ja. Okay. Že spet je Kehlova številka, to že znal. Katera je Kehlova številka za Mozartov klavirski koncert v C-molu, ki velja za enega njegovih najdramatičnejših? 491. Annoying. Tako je. To je napisano neposredno pred Figarovo svadbo. A zna zaigrati? No, dej, sluške ga. Dej sluške ga. No, ne moreš na to, tema je pa taka. Okay. In tako dalje. Zanimivo. Ja, da vidimo, kakšno neumnost bo zdaj. Katera izmed naslednjih skladb je primer Mozartove prostozidarske glasbe? Ja, tih je več. A. Eine kleine Nachtmusik. Dobro. B. Die Mauerfreude. C. Kröningsmesse. Die Mauerfreude je prostozdarska kantata za solo tenor. To je kantata, napisana z določeno prostozdarsko zložbo, kar odraža Mozartov pri tem redu. Odlično, to je tako lepo, sploh konec. No, da je ajde. Ne, čakaj, tekst je lep. Jozef, decvajte. Omenja Jožefa II., ker je bil podpornik prostozdarstva takrat. Ne spomnim se točno teksta, ampak je hiter del. Za moški zbor je to in za solo tenor. Težko je zaigrati, to pa premalo je ta vsek. Že spet je premajhen Casio. Ja, zelo lepa stvar. In ne veliko krat izvedena. Javno. Zakaj? Mozart je napisal kar veliko prostozdarske glasbe. To je ena tašna stvar, celo zadnja skomponirana stvar, ki jo je Mozart skomponiral, pri njemu umrl. Tik pred točko, ki je bil pokojen, je bilo delo, zato sem mislil, da bo prvo Eine kleine Nachtmusik, se pa imenovala Eine kleine Freimaurer kantata. Zadnje delo. Freimaurer kantate. Vsi mislijo rekviem, bla bla bla, Zauberflöte, ne. Eine kleine Freimaurer kantate, ker je v njegovem katalogu. To je Kehl 471. 471, ker je v njegovem katalogu je to zadnja stvar, ki je bila notor vnešena. Die Mauerfreude. Ne. Sej, ni panike. Tako, čeprav ima po Kehlu je pa zadnja kompozicija rekviem. Ampak pustimo rekviem. Naprej. Kateri je edini koncert, ki ga je Mozart napisal za kombinacijo flaute in harfe? Koncert za flauto in harfo. Kakšen nonsens. Kehl 299. Ja, plus piket, zdaj to annoying. Zahteven kviz. Zadnje vprašanje. Že zadnje? Ja. Katero komorno delo je Mozart napisal za klarinetista Antona Stadlerja? Kvintet. A počakaš, je več? Posod je kvintet, počakaj. Kehl 581. Tudi ni Kehla, no, je znano po svoji izjemni lepoti in bogati teksturi. A-dur. Se pravi, A-dur, mislim, da ti ima to res dobro. Zelo lep. Znamo kaj zaigrati? Ne znamo? Ne boš, v redu. Ja, razen dveh res halucinatorskih vprašanj, ne, to je bilo zelo hitro. Ja, ampak klej. Jaz bi še. A ti bi še, ja ne vem, ne morem, to mislim, da ne morem kar reči. Ne moremo še kar reči. Škoda. Ja, lej, če ne bi tega vedel, to je največ časa v življenju sem posvetil. Ja, se ti vid. Temu, pa Star Trek Original Series. A naredim hitro, Star Trek Original Series. To je preveč dobro. Mislim, to so takšne stvari. A si gledaš kaj novo serijo? Tretjo sezono? To ne morava, ker ne veva, kdaj bo odzunaj. Ne, nisem še gledal. The Strange New Worlds. Yes. Ti si gledal? Sem gledal, ja. Okay. Že spet vidim mnenje, izjemno. Ne morem. Ne moreš, ja.
Žal ne morem. Okay. Samo eno stvar sem razmišljal. Ja. Na Pluto TV, če grem spat, Ja. da lažje zaspim, Ja. ker tam je ogromno kanalov, Okay. sci-fi in vsaka Star Trek serija ima svoj kanal Designated, kjer se vrti sama ta serija. A res, kaj? Yes. Ampak so oglasi ali? Ja, isto kot bi gledal ameriško televizijo. Aha, okay. Oglasi so točno tam, kjer so bili, ko je bila. Kaj je bila pauza? Tam, kjer vidiš, da gre v temo. Točno tam. Ja, po okay. špici uvodni, pa po aktih, Ja. ki jih je 5, razen pri Enterprise, ki so 4. Ja. Kjer pa največkrat zbereš? Veš kaj, izmenjuje se Next Generation pa Original Series na enem kanalu. Tako da grejo od začetka vse epizode in ko grejo vse čez, gre pa The Next Generation čez. Čeprav The Next Generation je veliko več. Ne? Ja, 7 sezon, ja. Traja par dni, pa se poje pa spet Original Series. In sem tako gledal obdobje Voyagerja pa Deep Space Nine. Ja. Prav govorimo med 94 pa 2000. Ja. Kako je bilo to lepo? Zakaj? Ja. Ker so bili tam zaposleni taki carji. Ja. Taki carji, kot je Ira Steven Burr, Ronald D. Moore, Ja. Hans Beimler, Rick Berman, pa Brennan Braga ni delal Deep Space Nine, ne? Ampak Okay. Brennan Braga, recimo Voyager je delal, mislim, ne? In tako. So bili ljudje, ki si jim zaupal, ne, ko se je epizoda začela, pa si videl written by. Pa si videl, da bo vsaj ok. Ira Steven Burr, Hans Beimler, ni slabe epizode. Ja. Ni. Krepka je pa to, da čim danes, ne, viš tam neka imena, prvič slišiš. In potem pogledaš epizodo do konca, stari, in rečeš, kaj je bilo pa to? Ja. Ker ta nek cliffhanger, ki je bil iz druge sezone, ne, zdaj je tretja. Ja. Ja. Ne, nič povedati, jaz nič ne vem. Ne, nič ne bom povedal. Ja, okay. Cliffhanger je bil zgornji, to si gledal. Gorni, ja. No. In pa je bil, and now the conclusion, ko smo čas čakali, ne. Ja. Da je prišlo, spomnim se živo Unimatrix Zero. Sem bil na Sky. Na Sky je imel najmanjši zamik. Nemška televizija je imela, mislim, da pol leta zamika. Če so mogli vse posneče, ne? Kaj? Celo sinhronizirano, ni bilo? Ja. Pol valjda je bilo zamik. Ja, bil je zamik. Angležom ni bilo treba nič, ne? Na Satajnc je bil, mislim, da šele 2000, ne, je bil kar zamik, ja. Satajnc, to tudi že dolg nisem. Ja. Pa proziben, ne? Pa proziben sem, tam ni bil Star Trek. DSF? To so pa stari cajti. Kaj stavt, koliko ljudi, ki tole posluša, sploh ne ve, kaj je to? Ja, jaz pa mislim, da vejo. Da vejo, okay. Ker so to. Ne, pa pazi. Ja. Zelo jasno, dramatično. Kaj je zdaj? Kaj se tu dogaja? Picard, kje je Picard? Ne vemo. Na ladji je ostal, ugrabili so ga. Oh my god, kaj pa zdaj? Kliče nas. Jasna drama. Ja. To. Okay. O moj bog. Po Mozartu še Star Trek rem. Okay. No, kaj se je zgodilo s Picardom? Ama on na sebi vsadke. Z laserčkom snema. A je Picard Borg? Tako zgleda. Mr. Worf. Fire. Executive producers. To be continued. O moj bog. Jasno vprašanje. Ja. Kaj bo zdaj? Tako. A ti misliš, da sem se spomnil, kaj je bilo v zadnji epizodi? Druge sezone, Strange New World. Pa se si recap pogledal, nisi recap. Ja, recap je bil na začetku. Pa dobro, si tudi tam je bil recap. In spet so dal. And now the conclusion, sam ni rekla Major Barrett, ker je pokojna, zdaj ni več živa. Pazi, a veš, od kje je ta joke? Ne, skje je ta joke? Jaz ga tako rad omenjam, ker zmer čakam, pač se si sam title, ampak zmer čakam, da bo nekdo rekel, Monty Python. Ne, Monty Python ni, si pa blizu. Se pravi, Benny Hill. Only Fools and Horses. Only Fools and Horses. Prva sezona, epizoda Cash and Curry. Okay. Ki dva Indica nategneta rodnja, da vse prodata, da en kipec kupite. Zato, ker je konflikt dve družini. Ja. No. Indijske.
In v enem tistem, ki del hoče tega prepričati, ne, pa je rekel, oh, late mother, well, she's dead now. To je skleno. Okay. No, v glavnem. No, spomnim se te epizode. Ja, in je bil recap. Ja. In je bil recap. In se je, kaj je to? Fire, you want to do that? Oh my God, here we go. Kadar ladja. And now the conclusion. Prosim? Kaj? In to vzdušje je bilo do konca cele epizode. Ja, jaz mislim, da se je ta stil, ki ga je Kurtzman uvedel z Discoveryjem, da se je malo izpel. No. To se tudi jaz strinjam. Jaz nisem vedel, kaj gledam, iskreno povedano. Ja. In nisem imel končati moram nekaj, kar smo gledali, in zdaj bo pa rezolucija, tako kot je bila tam. Kaj se dogaja? Naslednja sezona, Mr. Warfire. Umikajo se, ok, ga bojo rešili, ok, in je drama in je jasno, od A, B, C. Kaj je pa sam med, a misliš, da si str? Začel je razmišljati. Veš kaj? No, zelo zanimivo stvar si vprašal. Ja. Absolutno, sem star. Ampak ena stvar me pa zanima, ne? S kakšno avtoriteto lahko kdorkoli opisuje razvoj neke panoge, kot da je šla v slabšo smer, kar se tiče tega. Ker jaz sem staromoden, mene, kar se tiče Shakespearea, razumeš, kar se tiče televizije v 80-ih, 60-ih, pa tako filmov, jasna zgodba, jasni liki, jasni konflikti, narejeno tako recimo po vaše po propisima. Se pravi, hočeš reči, da ta prestiž TV, ki je bil Soprano, te Mad Men. Recimo, to vse spada v tisto, kar jaz smatram. To niso več 80, razumeš, to je 2000 že. Ne? Se upravičujem, hotel sem dodati tudi to. Zdaj je šlo pa v franže, hočeš reči. Ne, določene stvari. Ja, ok. To je pa ta streaming naredil, a ni? Nimaš občutka, da to ta streaming... A je to? Ja. A lahko to klasificiramo kot slabo? Kada je šlo na slabški, ne da sem se spostavil, samo to me zanima. Bi ti načeloma dal prav, ampak pa se je pa recimo Endor zgodil, to je pa Star Wars serija, ki je pa mogoče najboljša Star Wars stvar ever, pa je bila v zadnjih letih narejena. Razumeš, boljša original filmi. Ne, absolutno. Hoče reči, da imaš oboje. Jaz mislim, da je problem pri Star Treku, zdaj pa res se skoraj to že da reči. Prav, jaz še zmeraj Strange New Worlds uživam, nisem še te nove nič gledal, ko bo tole od zunija, bom najbrž že vse pogledal. Obstajajo tako svetle točke, ampak to, kamor je pa Discovery zabredel in pa kot sva večkrat že rekla, Section 31, ki je pa za zažgat. In je pa noro. Jaz mislim, da veliko šrota dobiš, da se je pa tudi kaj kul. Je pa mogoče čas, da CBS oziroma Paramount data to komu drugemu v roke in ne več Aleksu Kurtzmanu, ker mislim, da se je to zelo izpelo. No. Ker samo razmišljam, če bi se rodil 2001. Ne, 2001, kar pomeni, da po vsej verjetnosti ne bi gledal. Na kjer faksu bi bil pol ti zdaj? Nek bi bil. Fiziko bi študiral. Ja, ker če bi se še enkrat rodil, bi šel tako, kot sem hotel v osnovi. Ampak če pogledaš... Ne v glasbeno šolo. Ne, tudi, ampak ne profesionalno. Ok. Viš povedati, ko se je tako kaj jaz. Fizika na maturi, bum. Neverjetno. A ti nismo fizike na maturi pa? Ne. No, in interesting. In gledam, ne? Cak. Ne bi Star Treka nobenega gledal prejšnjega, seveda. Ja, in zdaj, kar bi zdaj gledal, ne bi tak fan rado, hočeš reči. Ne, in zdaj bi pa gledal, kaj je pa to neki Star Trek? To je pa neki staro. A bi se zagrel jaz za to, če bi bile prve stvari, ki bi jih gledal, recimo Discovery ali pa... To je fair question, ja. Pred Discoveryjem ni bilo nič od Enterprise. Od Enterprise, ja. No, razen filmov. Ampak tako. Ja, to je čisto fair vprašanje, jaz sem se tudi že to sprašal. Ja. To me zanima, a bi jaz zaznal tukaj... Ne, ker Star Trek, The Next Generation, pustimo prvo sezono, druga, pa pustimo tudi dobršen del druge, tretja sezona, pa pol, četrta sezona. The middle years pač, ja. Recimo, to so... Več se že ne da. To nima veze z znanstveno fantastiko, to ima veze z dobrimi zgodbami. Strinjam. O tem govorim. Dobre zgodbe. Ja, in tega v tej novi dobi Star Treka kar manjka, se strinjam. Ja,
Se strinjam. Kar se pa tiče TV serij, pa to jaz ne bom nič rekel, ampak ja, jaz mislim, da ta streaming pa to, čeprav tudi na streamingu se najdejo. No, zdaj napreden greva, ljudje to poslušajo nekaj, ki je brezčasno. Kaj bi iz nove dobe, kjer eno serijo, ki bi Jure Godler res priporočil? Zame je najboljša serija vseh časov, pa ne bom šel zdaj v najbolj kultna serija. Ne, hočem reči, ne s Twin Peaksom, že spet. Ne. O modernih stvarih. Govorimo o modernih stvarih. Modernih, ok. Ja, modernih stvarih pač. Ja. Najboljša serija vseh časov zame je Six Feet Under. In to že dolg čas, odkar sem gledal. Ok, to je kar zanimivo. In nisem nikoli gledal. Nisem spremenil mnenja do danes. Okay. To je zame najboljša serija vseh časov. V redu, zanimivo. Tega jaz nisem še nikoli gledal. To je en redkih HBO, ki nisem gledal. Škoda. Ja. To 5 sezon je, pa mislim, da tudi 13 epizod. Niso. To je ta star model, da je HBO. Ker Sopranotovi so meni bili živ dolg cajt. Jaz sem jih zelo malo gledal, nisem jih to gledal, ker bi jih mogel, tako da tudi nisem. The Wire! Konec mi je bil genijalen. Okay, ampak to si zdaj rekel nekaj starega že. Mislim, da se ne zavedaš. Ja, to je zdaj že staro, to je zdaj že klasik Prestige TV. Pač to je tako, ker si se 2000 pogovarjal o starih iz začetka 80-ih, konca 70-ih. Klesmo, ker je 2025. Hočem nekaj modernega za konec bolezenske epizode. Let's do it. Kaj bi rekel, da ljudje gledajo? Od modernega? Ja. Vrhunsko, sploh ne ve, kva reči. Kaj si gledal, ti vladova? Ripley. Ripley iz Netflixa. Ja. Z unim modelom. Okay. Ampak to nima veze z Netflixom, ker je bilo najprej bi mogli biti na Showtimeu. Ok. Ripley. Jaz rečem pa Fleabag, ki je zdaj tudi že malo stare, ampak isti igrac. Fleabag? Kot ni feministični. Okay. A ni neki? No, vrede. Hvala, ker ste poslušali tale Phoebe Waller-Bridge. Ja, tako je imela neke prste pri Bondu. Ja, malo prstov, ampak ja. Kaj je napisala v scenariju? Da ima Bond otroka? Ali da Bond umre? Okay. A je ona ubila Bonda? Tomič. Adijo. Ajde, čau. Naslednica zdrava. Čau.